vse, kar bi bilo povezano z nepotrebnim udobjem ali ugodjem, ki ni pomembno za delo ministrstva, bo brisano iz proračunskih postavk. Kot sem dejal, sem danes na vladi dodatno okrepil ekipo ministra Križaniča kot pripravljavca predloga rebalansa proračuna za nekaterimi sodelavci, katerih naloga je, da strogo in brezkompromisno porežejo vse stroške, ki niso bistveni za normalno delo ministrstva. Tukaj ni nobene izjeme, začenši z mojim kabinetom. Če ugotavljamo, da so v mojem kabinetu največji stroški povezani z letalskimi prevozi, potem pač na naslednjo pot ne bom potoval z zasebnim letalom, ampak bom potoval z redno linijo. To sem že počel, sem počel večkrat kot morda večina prejšnjih predsednikov vlad. V tej praksi se bo očitno potrebno vrniti, če bomo želeli ohraniti minimalne stroške, ki so potrebni za naše delo.